najprej čestitke kolegu za zmago. Nekako že videna zgodba. Prvi podarjen gol Mariboru, čisti. Se pravi, spet nekaka usodna napaka, ki jo ponavljamo že več tekem. Potem je normalno proti ekipi, kot je Maribor, malo težje, pa smo imeli takoj, se mi zdi, smrtno šanso. Takoj v naslednjem napadu, kjer je Handanović odlično branil na črti. Zdaj na konc koncu bom rekel, jaz mislim, da smo mi odigrali kar solidno tekmo. Da smo imeli neke priložnosti, da tudi te, recimo stativa, pa to pač enostavno nas ne gre takrat, ko bi nas mogli mogoče malo nagraditi. In težko se je zdaj na srečo ali karkoli vleči van, ampak ko storiš tako napako, pa ko ti ne gre tisto, kar si nekako priigraš, pač tukaj v Mariboru ne moreš zmagati. Drugi gol, normalno posledica, pač že videnga. Sprotnik se malo povleče, izkušeno, pač nas je počakal na kontro. Mi spet individualno napako naredili in ali pa v bistvu serijo individualnih napak v fazi branjenja. Prejel zadetek, ampak pač na koncu je 2-0 rezultat, ki je tri pike prinesel Mariboru.